Večina vidne materije v vesolju je sestavljena iz plazme. Gre za skrivnostno snov, o kateri še vedno ne vemo veliko. Nahaja se povsod okoli nas in povzroča, da se objekti v vesolju svetijo in žarijo. Lahko jo vidimo v formi repa, ki ga za seboj pušča komet, ali vsaki zvezdi univerzuma, vključno s Soncem, ki oddaja solarno plazmo, kar daje Zemlji svetlobo in omogoča življenje. Solarna plazma se širi tudi po vesolju. Del te plazme imenujemo solarni veter, ki povzroča na Zemlji fenomen aurore. Poleg številnih oblik plazme v vesolju obstaja tudi veliko naravnih plazma fenomenov na Zemlji, kot so na primer blisk, strela in plamen. Plazma je pomemben del našega vsakdana. Fluorescentne luči, varčne in neonske žarnice so samo nekateri primeri uporabe plazme v vsakodnevnem življenju. Primer tehnološke uporabe plazme najdemo v avtomobilski industriji, kjer z njeno pomočjo ustvarjajo visoko zmogljive zaščite na posameznih delih. S plazmo obdelujejo tudi manjše predmete, kot so plastične vrečke, da bi se na njihovo površino veliko boljše oprijeli najrazličnejši barviti oglasi. Različne industrije uporabljajo različne oblike plazme. Zelo uporabna je v medicini, kjer se uporablja za prevleke vsadkov in za sterilizacijo kirurških orodij. Zdravljenje s plazmo pomaga predvsem bolnikom z večletnim nepravilnim zdravljenjem odprtih ran. Sodobna mikroelektronika, ki oblikuje naš današnji svet, se lahko proizvede le z uporabo plazemskih procesov, s čimer se omogoči izdelava, na primer, pametnih telefonov ali plazma televizije. Toda kaj točno se dogaja v plazma televiziji? V prvem, začetnem stanju vidimo trdno obliko snovi. Tu so atomi in molekule postavljeni nepremično, tesno drug ob drugem. Če segrevamo trdno snov, se ta sčasoma stopi in spremeni v tekoče stanje. Zdaj so atomi in molekule mobilni, zato tekočina prevzame katerokoli obliko. Kot je ta vaza. Nadaljnje segrevanje povzroči spremembo tekočine v plin. V plinskem stanju se atomi in molekule gibljejo prosto. Dodatno segrevanje pripelje do separacije elektrona od atomov in molekul. Tako elektron postane ostanek tega atoma ali molekule. Na novo odcepljeni elektroni se začnejo gibati ločeno. Visoka energija v notranjosti pa povzroči emisijo svetlobe, ki je tipična lastnost plazme. V naslednjih filmih si bomo ogledali, kaj vse je mogoče storiti s plazmo in kako ti procesi potekajo.